Dobar dan, danas je 14. oktober, ura je 1. Malo bolj potih bom govorila, ker otroci spijo. Ja, moja otroka spita. In danes bo tole zelo ful težek video po mojem zaposnet, ampak se bom potrudila, da bom čim bolj... V glavnem se bom potrudila. Nič pa ne obljubim. Je pa video v bistvu namenjen mesecu oktobru oziroma pač par težkim tematikam, o katerih se pač mora govoriti. Pa bom povedala zakaj. Najprej je bilo tako, pač mesec oktobra najbrž vsi poznate, ne, je mesec ozaveščanja o raku na dojkah. In moja kristalna praksa je že, da tele roza pentelce meseca oktobra furam. To pa zato, ker se mi zdi ful pomemben, da ozaveščam tudi mlade ženske, kakorkoli, da si pač redno pregledujejo dojke, da hodijo na preglede, pač da čuvajo svoje zdravje pa sebe, ne, in da se tudi zavedajo, kako pomembno je to. In tukaj se mi zdi pač ta pentelca ful smiselna. No, in ko sem jaz to pentelco si pripela pa objavila par storijev, sem dobila sporočilo ženske, ki mi je napisala, če bi bila pripravljena pa nositi še tole pentelco. To je pa modra roza pentelca, ker je mesec oktober, mednarodni dan otrok, ki so umrli med nosečnostjo in pa kmalu po rojstvu. In v bistvu mi je ona pisala, če bi si jaz pripela to mašanco, pa probala kaj povedati. Ker je njej ful težko, v tem smislu, da se jo ljudje izogibajo, oziroma, da se ljudje izogibajo tej tematiki, ker jim je težko o tem govoriti. In moj prvi odgovor je bil itak isti. Jaz sem rekla, da pač ja, jo bom pripela, ampak da ne moram obljubiti, da bom lahko karkoli pa zraven povedala. Zaradi tega, ker se počutim zelo krivo, da jaz imam dva zdrava otroka, marsikera pač te možnosti ni imela, in da razumem pač ljudi, zakaj mi je o tem težko govoriti. Pa je rekla, da bi ne pač to ful pomagal, pa da absolutno nič ne pričakuje, pa da če bom slučajno pač karkoli na to temo povedala, da bom mi ful hvaležna. Odločila sem se pa govoriti tem zaradi tega, ker je jutri 15. oktober, ne? In da izkažemo neko podporo tem osebam, ki so zgubile otročka. To niso samo mamice, to so tudi očetje, to so tudi sorojenci. Kakorkoli se ob 7. zvečer po celem svetu prežgejo bele svečke, pa se dajo na okenske police, tako da se spomnimo pač na njihove angelčke. In pa sem si tudi malo prebrala, pa sem to pentelce v bistvu objavila, pa nekaj malo ga povedala na storiju in na podlagi tega so se mi javile ful velik mamice mi je javila na podlagi tega, ki so se mi zahvaljevali in meni je bilo tako ono, a lahko ne, zakaj se meni se zahvaljujete, ker je to najmanj kar lahko naredim, da pač to pripnem. Ampak so mi v bistvu razložile, ne, tudi z Janjem sem se govorila vse, pa kako jaz njim pomagam, če da mi to pendlo gor, če govorim o tem, kako jaz njim pomagam in je rekel, pač jalej, da se govori, ker to roko na srce valj, da je tabu tema, ne, in če se tebi to zgodi, se najvrš zapreš, pa se omakneš, pač sam procesiraš te stvari. Koliko se bo pa govorilo o tem, ko sem si šla pol tudi malo prebrati, ne, da mar skiri mamici, ne, je lažje, če govori o svojem otročku, to, če ga je imela samo v trebuščku, to, če ga je imela samo kratek čas. Vse. Da se ga pač spominja, ne. In da je potem lažje, če se o teh stvarih pogovarja in da, ne vem, čuti, da ima mogoče še kakšno in podporo in to, da se lahko na kogarkoli obrne, da so društva, da so druge, ki so dali tudi te stvari čez in da ni sam tako
negativno vse, ne, ne vem. Ker pač jaz roko na srce ful nimam besed in dejansko ne vem, kaj povedati tem ljudem, ki se jim je to zgodilo. Ker pač za me je nekaj najhujšega in ne predstavljiv ga, da pač starš zgubi svojega otroka. In pa se počutiš kar krivo, ne, zaradi tega, ker ti pa imaš, ne. In pa se včasih pritožuješ, joj, mi pa že 3 leta ne spimo, ne, pa si misliš, kaj bi dale mamice za to, ker nimajo otročko, da ne bi spali po vse, ne. Tako da si ga vidi, kaj se pol ful krivo počutim. In je ful težko teh stvari govoriti. Ampak je treba. Je treba. In tudi dan smo šli svečko pržgat na žale, ta je šel, Sija je šla in na, vsi smo šli. In sem tudi Siji razložila, kako je, pač da ve, in tudi ta je, in tudi ta je bilo tako hudo pravno. Pač zavedu se je, kaj ima, a ne, in s tem se tudi mi zavedamo, kaj imamo. In pri men ne mine dan, ki ne bi bila hvaležna za vse, kar imam. Da imam oba starša živka, da imam Janija, da imam otroke, da imam Taja, da imam res pač sestro z družino, res to, to so stvari, ki jih velikrat vzamemo, či za samoumevne, ampak res niso. In zato je treba osveščati, govoriti o tem, če poznate koga, pristopite do njih. Lej, mogoče pa rabe objem, mogoče rabe toplo besedo, mogoče rabe sem to, da so takrat z vami v družbi. A ne? Se to isto, kot kar ljudje, ne vem, s posebnimi potrebami, a ne, invalidi, slepi, z Downovim sindromom. Vedno te ljudi sem tako, vedno sem jih gledala tako, ne vem. Tako hudo mi je bilo za njih, a ne. Zdaj se oni drugega ne poznajo, ne. In pola ve se ti tako smilijo in jih tako pristopaš v njih, kada so, ne vem, bogi, pa ne vem kaj, pa v bistvu oni tega ne rabijo. Oni so tudi močni. Oni tudi rabijo, da se jih normalno obravnava. Da niso zdaj oni nekaj, ne vem, zato, ko se jim je to zgodilo, tako kot te mamice, tako kot očetje, ne, pač še vedno rabijo naprej živeti. Kolikor je težko, pač treba še vedno naprej živeti. In se pač boriti s temi stvarmi in se zavedati, da čez celi rane, da sicer ankol, a ne. Pa da pa življenje gre naprej in da jih zdaj angličke čuvajo in da jih gledajo dol in tako. Jaz upam, da vam je res to pomagalo. Jaz upam, da vam je pomagalo. Mamice, mi bomo jutri svečko pržgali. Jaz vse pozivam vas. Jutri 15. oktober ob 7. svečer najmanj, kar lahko naredimo, je, da damo svečko na oko. Če pa si kakšne take lepentice zrihtamo, pa pač nudimo podporo. Pa pol je mesec oktober še, ne vem, 13. oktober mi je še ena napisala, da je boj proti debelosti, pol, da je še en Evropski dan darovanja organov. Mislim, sploh nisem vela, da je oktober res to. Vse, nima veza, je oktober ali ne vem kaj. Važen je po mojem, da imaš en dan, da se pa spomniš. Pa da se posvetiš temu. No. In da ste hvaležni za to, kar imate. Ker marsikdo bi dal zelo veliko na tem svetu, da bi bil lahko v vaši koži. Verjemte mi in tudi z vsemi vami, da si pišem, ki mi pišete. Se to vedno ponavljam, ne, koliko vam je hodo, ki so take brezpredmetne stvari, ki vam starši niso kupili tega, ali pa vas je partner prevaru, ali pa kaj, ne vem kaj. Mislim, to so take banalne stvari v primerjavi s telimi temami. Res. Dajte loči od to, kaj je pomembno v življenju. Noč, tukaj bom končala, ker nimam nad za filozofirati več. To je bil res tak video, no. Malo turoben, ampak ja. Življenje dejansko je ful zanimivo meni. Jaz se to ful vedno, ne vem, pač ti se rodiš zato, da upreš. Vmes pa pač kakor imaš sreče in kakor si življenje ustvarjaš. In zato jaz pravim, da ankol ne veš, kaj te čaka. Ankol
Totalno nepredvidljivo je in zato je treba življenje živeti, res živeti. Ne pravim, da dete zdaj tako, kada je vaš zadan dan, ne, ka potem jaz ne bi imela nič narja, pa ne bi me bilo kle sploh, ampak pač, da se zavedate, kako pomembno je, da res probate izživeti vse in da ste hvaležni za to, kar imate v tistem trenutku in mamice, oči, vsi, poklon. Res, svaka čast, oziroma ne svaka čast, ampak potem močni še naprej pa. Vedno posije sonce, neče prav tukaj, to tukaj ne paže zraven. Res, dejansko nimam besed, ko bi jih lahko rekla.